Lepo pozdravljeni na šesti etapi Gira po Italiji. Danes je malo bolj etapa za hribolazce, oziroma na začetku za kakšen pobeg, da bi na hribu pobegnali. Na koncu je seveda še klele kratek vzpon tretje kategorije, zanimiv bo tudi tale zadnji vzpon malo pred ciljem. Tako da predvsem šprinterska etapa vseeno ni, bo pa precej ravna in mislim, da bo treba se v drugem delu etape precej posvetiti življenju ubežnikov, v primeru, da je kakšen nevaren, drugače pa mislim, da bi mogla etapa preživeti brez večjih težav. Potem sledita še dve šprinterski etapi, tako da mislim, da zdaj 3 dni bo malo manj težav z branjenjem roza majice, bodo etape namenjene bolj šprintersko, da se bodo druge ekipe verjetno tudi borile za to, da osvojijo etapno zmago. Tako da zdajle bomo samo se lepo razporedili po pelotonu, poskrbeli, da bodo oziroma da bodo tekmovalci pokriti, da bodo na pravih mestih, se pravi Primož in pa Tom Dumoulin, da bosta dokaj v ospredju. Potem pa De Plus bo pomagal z narekovanjem tempa, prav tako George Bennett, Van Aert in pa Mike Tönnissen bosta nekje v sredini glavnine, ker bosta naša glavna favorita za etapno zmago, v kolikor pride do ciljnega šprinta glavnine, da ne bo spet uspešen pobeg recimo. Tako da začenja se kar nekaj pobegov, malo sem spustil preveč, zdaj moram malo pregledati, kako pa kaj. King 18 minut 25 čar. Zaenkrat ni neke večje nevarnosti, da bi mogli loviti glavnino, tudi Kovili 20 minut, Power 26. Nimam nobenih težav, če pride ta pobeg do cilja. Ampak kot se spodobi, moramo držati tempo na čelu glavnine, tako da še nov pobeg, Barbero, Marcato, Cataldo. Pobeg bo vseeno kar precej močen, spredaj je že kar precej dirkačev. Poprosim, ne vem točno koliko, ampak se je že kar neka skupinica tukaj izoblikovala. Tako da bomo sedaj lepo samo držali tempo, spustili jih na maks, dajmo reči 3 minute nekje, da po ravnini lahko brez težav jih potem ujamemo. V zadnjih kucljih bomo pa sigurno tudi nadoknadili, ker sta in tako Primož in Tom precej močna in bosta lahko poskrbela, da jih ujameta. George Bennett danes res ni najboljšem počutju, vidite, ima kar precej rdečega tukaj le spodaj levo. Tako da od njega prav veliko danes ne bo mogel pričakovati, da bo pomagal. Se bo bolj spočil še za kakšen dan naprej. De Plus tudi ni najboljši, ampak se je dovolj dober, da bo tole skupino pripeljal in jo vodil. Saj tja do nekje prvega vmesnega šprinta, po druga malo daljšem klancu. Kar se tiče Primoža, dobrem počutju, vse v zelenem, razen downhilla, ampak tudi to ni težava. Malce slabši je Tom Dumoulin, ampak on je tako na tretjem mestu, računamo, da bo Primož svoje skupno prvo mesto. Fajn bi bilo, da najdem, kje se nahaja Pinot, takoj za našima. Tako da to je naš največji konkurent, ostaja minuto 15, si ostali za Dumoulinom, recimo mislim, da je potem četrti. Ja, pa ga nisem zadel, lahko pa pogledamo v rankingu. Julian Alaphilippe zaostaja 3 minute 31. Tako da to bo še zanimivo do konca, predvsem se bomo mogli koncentrirati na Pinoja, ampak za zdajle se pobeg nahaja na 2 minutah in pol prednosti. Mislim, da neke večje prednosti se ne bodo prevozili v bližnji prihodnosti. Nekaj je bilo padca, 4 so padli, mislim, da je noben tak navaren, ne noben od favoritov, tako da zdajle bomo malo prekinili to etapo, se odpeljamo in potem se slišimo kasneje, ko se začenjajo stvari dogajati. Malo vmesnega javljanja iz etape, trenutno smo 119 km do cilja z glavnino. Bilo je nekaj manjših padcev, spet je padel Higvita, tako kot v prejšnji etapi, ampak se je spet priključil v glavnini. Pred nami je 14 igralcev in ravno ko razlagam, je padel Tönnissen in še nekaj drugih igralcev, tekmovalcev, pardon.
Ok, pobral si, to je dober znak. Tudi Jakobsen je tukaj. Pa se ne premika. Tu nisem. Kaj se dogaja? Kaj bo z njim? Pa Bevin. Zgleda kot da se je poškodoval. Ja. Ok, ostali smo brez enega tekmovalca. Van Aert je zdaj ostal naš edini šprinter. Mike Tunisen pa se je žal ob padcu tako poškodoval, da smo ostali brez enega člana. Nadaljevati bomo morali samo sedmimi tekmovalci, ampak nič ne de, tudi to se dogaja pri kolesarstvu. Nismo prva ne zadnja ekipa, tudi Pogačar je ostal brez dveh svojih sotekmovalcev in je še vedno zmagal na Touru, tako da računam, da lahko tudi mi na Giro potem. Pač bomo imeli izključno samo Van Aerta za vse šprinte, ker je res toliko boljši od vseh ostalih, ampak to je to. Prilagodili se bomo situaciji, trenutno pa smo še 105 km do cilja z glavnino in bomo nadaljevali v tem tempu, dobre 2 minuti prednosti za glavnino. Pomaga še kar nekaj ekip, pomaga recimo ekipa François Dožor, Dekoni Quickstep Bahrajn, Bora, Lotto, Astana, vsi imajo vsaj po enega člana v spredju, mi imamo dva, De Plus in Benetta, tako da držimo to razdaljo do glavnine in držimo tja nekje do konca. Tako imamo do cilja še dobrih 40 km, v spredju že kar nekaj časa prevladujejo šprinterske ekipe, tako da zaostanek za ubežniki znaša minuto in par sekund. Zadaj so po padcu ostali kar nekaj dobrih šprinterjev, recimo Jakobsen, Bol, Van Asbroek, Peters in tudi Fabio Aru je zaostal. Že spet je pa bil udeležen v padcu, tako da nima res največ sreče. Spredaj kar nekaj teh močnih tekmovalcev, da naši sploh ne pridejo zraven, ampak mislim, da bodo zdajle počasi ujeli ubežnike še pred tem vzponom tretje kategorije. Ravno kar sem namreč poslal Beneta po vodo, tako da upam, da to ne bo kaj slabega naredil. Upam, da bo pravočasno prijel vodo in potem šel tudi naprej. Vodo je dobil, zdaj pa samo še naprej držimo tempo. Martin z 80 releja, ampak mislim, da to sploh ne bo potrebno, da bodo že ostali poskrbeli, da se ujame ubežnike. Čeprav so se kar odpeljali, so povečali spet na minuto. George Bennett se je 2 km in pol še do vrha klanca to bo zdržal in prinesel vodo vsem. Van Aert tudi brez večjih težav, mislim, da moraš počasi že malo bolj naprej v glavnini. Tony Martin na effort in večina ubežnikov je ujetih. Se pravi, Schär napada, Cuvilli, Cataldo in Marquardt sta spredaj. To je bolj boj za majico glavnega v seštevku gorskih ciljev. Bennett bo zdajle prinesel vodo vsem. Po klancu dol se bo še malo spočil, dostavil vodo sem in da imamo to do konca. Se pravi, po spustu nas čaka še nekaj klancev, tako da naše moram prestaviti v kačo in počasi naprej. V tem trenutku smo tudi vsi v eni skupini, v pelotonu zadaj zaostali nekaj tekmovalcev, kar tudi nekaj favoritov za današnjo zmago, recimo Viviani, pa Philipsen, pa še kak šprinter, tako da če bomo sedaj dobro navili tempo in nas mu da ne ujamejo, in je večja šansa tudi za Van Aerta, da zmaga, ampak mislim, da vseeno bo ta skupina prišla zraven. Saj trenutno nimamo nikogar, ki bi spredaj vlekel nek močnejši tempo. Bennett se prebija skozi skupino in je vsem pustil
prinesel vodo, se pravi, takole damo Tony Martin, bo vodil grupo. Potem pa za njim se razvrstijo vsi naši najboljši. Vanard bo že za Bennettom moral biti, zato ker da bo v dobri poziciji in jih potem že razporedimo naprej. Čeprav spet so nas ujeli tisti šprinterji, tako da držim lahko spet malo počasnejši tempo in potem v klanec pritisnem, tako kot Jumbo Visma to obvlada. Pridružil se nam je še Vanard, tako da si naših 7 tekmovalcev je prvih 7 trenutno v tej etapi. In zdaj, ko se začenja klanec, Tony Martin pritiska, kot le gre, na 90 efarta in računam, da se bodo počasi že začele delati razlike, nekaj jih že počasnjuje. Tudi Tony Martin je že skoraj brez energije. Bennett gre še tako čez zmore. Dogaja se napadi. Tudi Yates, Costa in Tuns. Naprej bo moral Lawrence de Plus, Van Aert pojedi za Krajsvika. Bennett, če ne gre več, ne gre. To je to, kar si upravil za danes. De Plus drži. Dobro, smo ujeli, smo pokrili ta napad. In pa mislim, da bo zdaj tudi Landa pa Pol se bosta priključeni, bosta kar poskusila držati tempo. Po levi prihaja Pedersen. Očitno se mu dostavi voda ali nekaj podobnega. In spet gre Higuita. De Plus, za njim Yates, Simon Yates. Vendar se De Plus ne da. Še 6 km do cilja. Krajzvik je naslednji, ki bo držal tempo. Še 5 km. Malce je še vzpona. Tu bo sedaj Krajzvik. Je seveda Alaphilippe, kdo drug pa bo poskušal. Krajzvik se ne da Alaphilippu, čeprav Alaphilippe kar konkretno napada. Za nami prav veliko tekmovalcev ni več. Še 3 km do konca. Do konca še dober kilometer. Krajzvik bo pošprintal. Van Aert, Roglič in Dumoulin tudi. In Wout van Aert, ali bo zmogel? Da! Ugnal je Adama Yatesa in Simona Yatesa na ciljni črti. Roglič na 6. mestu. Geraint Thomas na 8. Potem Alaphilippe 10. Nibali 11. Dumoulin na 12. mestu. Thibaut Pinot pa na 5. mesto pred Primožem, ampak to ni nekaj bistvenega težave, ne povzroča za skupno razvrstitev. Tako da za nami je tako 6. etapa, prihaja še nekaj šprinterjev, ki so zaostali že na prvih klancih. A tudi Fabio Aru, ki bo verjetno sedaj poskušal bolj samo z napadi v pobegih. Tako da še pogledamo še zadnji centimetri. Podobno kot je Roglič zmagal na Liš-Baston-Liš, takole Wout van Aert na 1. mestu. Še vedno skupno vodi Primož Roglič, tudi najboljši v seštevku gorskih ciljev, v točkovanju na ciljih etap in umestnih ciljih. Prvi Roglič, drugi Dumoulin, tretji van Aert, kar trojno vodstvo trenutno, in pa Higuita, najboljši mladi, ekipno pa še vedno brez primerjave Jumbo Visma. Za danes je to. Jutri, oziroma če pogledamo še skupno, nekih bistvenih sprememb ni bilo. Najbolj pomembna je seveda tale. Thibaut Pinot še vedno zastaja minuto 15 za Primožem. Ostali se niso približali. Tako da, če pogledamo naslednjo etapo, povsem ravninska. Tako da pridružite se nam jutri, če hočete
videti še en poskus Wouta van Aerta, da pride do zmage. Tokrat bo res poskrbljeno, da bomo prišli v šprint, oziroma da bomo poskusili priti v šprint, da se Wout spet pokaže kot en najboljših šprinterjev na svetu. Tako da lepo se imejte, se vidimo.